Moje prostovoljsko delo se je začelo v gimnaziji. Takrat sem se skupino sošolcev pridružil skavtom, ki so se v tistem času v Beli krajini ponovno ustanavljali. Šlo je za manjšo skupino ljudi, katero smo sošolci iz gimnazije kar dobro okrepili. Na lokalni ravni sem vodja lokalne enote Združenja slovenskih katoliških skavtov in skavtov Stega Črnomelj 1. Poleg tega pa tudi voditelj v najstarejši starostni skupini popotnikov in popotnic. Na državni ravni pa sem bil odgovorni voditelj projekta Luč miru iz Betlehema, ki je projekt, ki ga naše združenje organizira skupaj z Zvezo bratovščin odraslih katoliških skavtinj in skavtov, z Slovensko zamejsko skavtsko organizacijo in pa tudi v sodelovanju z Zvezo tabornikov Slovenije. Za prostovoljsko delo me motivira najprej ta neka svobodna odločitev, ki jo človek sprejme. Da se odločiš biti prostovoljec in v sklopu tega narediti to, kar si želiš. Česar sem se pa sigurno naučil kot prostovoljec je, da smo prostovoljci sposobni pozabiti na vse svoje zmožnosti, ki jih vidimo na prvi pogled, ampak s tem, ker stopimo skupaj, pa s tem, ker si upamo nekaj več narediti spremembo v svetu in spreminjati svet na boljše. Prepričan, da me vodstvo Združenja slovenskih katoliških skavtov in skavtov na ta natečaj prijavilo zaradi tega, ker so hvaležni za vse. Jaz bom sicer še nekaj časa nadaljeval svojo aktivno skavtsko pot, tako na lokalni kot državni ravni, ampak sem prepričan, da ko se bo ta zaključila, se bo moje prostovoljno delo nadaljevalo tudi nekje drugje.